Roman Lesjak, kako si videl današnjo tekmo? Obe ekipi smo od začetka igrali zelo trdo moško obrambo, kar se je pokazalo po rezultatu prvega polčasa. Vse smo prejeli v bojni samo 11 zadetkov. Menim pa, da bi malo manj našimi napakami lahko bila že prednost po prvem polčasu na naši strani. Ko smo v drugem polčasu začeli s hitrejšo našo prepoznavno igro z manj napakami, ste imeli še bolj vrste v obrambi, so se zvrstili neki lahki zadetki in povečali smo prednost, ki smo uspešno držali do konca.